Z Golobovo investicijo v vesolje lahko pričakujemo vse več Slovencev, ki bodo v prihodnosti potovali ali bivali v vesolju. Se bi rekel temu vesoljski beg možganov, ampak bi zato te ljudje rabili možgane. Da se pripravimo na to novo obzorje, smo vam danes posvetili rubriko. V današnjem top 5 pa pol imamo za vas 8 stvari, ki jih Slovenci nočemo videti v vesolju. Pa dajmo kar začeti. Prve stvari, ki je nočemo videti v vesolju, so vesoljske vinjete. Pa me ne briga, če jih zdaj lahko kupiš s telefonom. V glavnem, nočemo jih videti. Pejmo na številko 7. Vesoljske ladje z italijanskimi tablicami. Številka 6. Vesoljske ladje s celskimi tablicami. Številka 5. Vesoljske ladje, ki ne uporabljajo prekletih žmigocov. Številka 4. Da ima tvoj sosed večjo raketo, kot ti. Naslednji nezaželen kozmični pojav so otroci, ki pri 30-ih še vedno živijo v vesoljski postaji staršev. Številka 2, ki je nočemo vzeti tja gor, je ksenofobija proti prebivalcem planeta Xenon. In številka 1, ki je nočemo videti v vesolju, sta dva vesoljca istega spola, ki se ljubčkata. To ne delate na svojemu planetu z zaprtimi vrati. Mi tega nočemo videti. Ne pravim, da je kaj narobe s tem ali kaj, ampak mi tega nočemo videti. Okej? Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.